Oddelek za laboratorijsko diagnostiko UKC Maribor praznuje 70 let, zato je v kongresnem centru Habakuk ob tej priložnosti potekalo slavnostno obeležje s strokovnim srečanjem. Gre za področje, ki se že vrsto let izjemno hitro razvija. Laboratorijska dejavnost se je praktično na vsakih 10 do 15 let obnovila v celoti. Ne govorim zdaj samo o nekih bistvenih zadevah, gre za tehnološke posege. Po ocenah predstojnika oddelka približno 2/3 vseh odločitev zdravnikov danes temeljita prav na laboratorijskih podatkih. To je dejstvo in s sodobnimi algoritmi, ki prehajajo v dnevno rutino, postaja to vse bolj utemeljeno. Danes praktično nekaterih stvari ne morete več pristopiti k zdravljenju brez uporabe teh algoritmov in te algoritme seveda sodi naša stroka, naše storitve. Na oddelku je trenutno zaposlenih okoli 60 ljudi, vendar UKC Maribor upajo, da bodo kader v prihodnosti še okrepili, ter nekatera področja tako še dodatno razvijali. Delo poteka dan in noč. Ne govorimo samo seveda o samem delu, o izvajanju naših preiskav, ampak o nenehnem posodabljanju, uvajanju novih metod, sledenju recimo trendom v stroki, kar je seveda včasih tudi zelo težavno zaradi čisto enostavno ekonomskega elementa. Glede na trenutne podatke bodo letos opravili približno 4 milijone preiskav. To je približno 7,5 milijona rezultatov, kar je zelo, zelo velika številka. Dnevno med 1200 in 1500 pacienti. Zdaj, katere preiskave največ? Ja, seveda tiste rutinske, kompletna krvna slika in podobno so najbolj številčne. Glavnino dela opravijo v laboratoriju, ki deluje 24 ur na dan. Tam opravljajo biokemijske preiskave, ki se naročajo na vseh oddelkih ob sprejemu v bolnišnico. Specialne preiskave se medtem izvajajo tudi v drugih delih laboratorija. Od specialnih proteinskih preiskav do pretočne citometrije, diferenciacije in iskanja recimo bolezni raka, torej tumorskih označevalcev, hormonske preiskave, eno področje avtoimunska diagnostika, to pomeni bolezni, ki bazirajo na procesu avtoimunosti in jih odkrivamo s pomočjo različnih protiteles, ki se določajo v serumi, toksikološke preiskave. Kljub hitremu razvoju tudi na področju laboratorijske diagnostike vedno obstaja možnost za izboljšave. Pri tem bi v prihodnosti pomembno vlogo lahko igrala tudi umetna inteligenca. In masa podatkov, ki jih mi dobimo z našimi laboratorijskimi preiskavami, je tista, ki bo v prihodnosti s pomočjo razvijanja novih algoritmov v veliko pomoč tudi pri odkrivanju dejanskih bolezni. Prihodnje generacije zaposlenih bodo zato potrebovali tudi znanje računalniških programov in drugih naprednih orodij. Sicer pa smo precej avtomatizirani že sedaj in kar nam omogoča, da dejansko potrebo po tako hitrih rezultatih, ki jih dobivamo in to frekvenco testov sploh tudi omogočamo. Na oddelku sicer ocenjujejo, da večina slovenskih laboratorijev danes deluje na zelo visokem nivoju in da se slovenska stroka na tem področju lahko primerja s stroko iz zahodne Evrope.